V Moravskih Toplicah so minuli teden predstavili prenovljene zgodbe hotelov Ajda in Termal ter prihodnje investicijske načrte v Termah 3000. Da je Ajda globoko vpeta v zavez Prekmurcev, se zavedajo tudi v Termah 3000, kjer so se te skromni, a nocede režljivi rastlini poklonili na prav poseben način. Ajdo so namreč prepletli v celovito ponudbo in storitve istoimenskega hotela. Poleg hotela Ajda pa so prenovili tudi kopališče hotela Termal, v katerem se prepletajo štirje elementi narave – voda, zemlja, zrak in ogenj. Mi smo želeli z obnovo hotela Ajda, ki smo jo načrtovali že kar nekaj časa, dati neko novo rdečo nit, neko novo povezovalno zgodbo, ki bo naredila tisto razliko med hoteli v slovenskem prostoru in pa širše. Želeli smo, da tisto izkušnjo ljudi iz Pomurja, ki so na Ajdo vezani že več kot 500 let, damo tudi našim dragim gostom. Zato smo naš hotel Ajda obnovili v barvah, ki so barve Ajde. Sobe smo opremili s fotografijami in pa z zgodbami Ajde. Ne vsako sobo enako, da bodo tisti gosti, ki prihajajo večkrat, lahko doživeli in občutili različne zgodbe. In pa za zdravo spanje smo v vsako sobo namestili vzglavnike, polnjene z ajdovimi luščinami, ki jih naš partner Ajdove sanje iz Bakovcev, torej lokalni ponudnik, ponuja tudi na trgu. Seveda, zgodba brez kulinarične zgodbe ni zgodba, zato smo Ajdo vključili tudi v vse aspekte naše kulinarične zgodbe. Mi smo zelo ponosni, da so naši dragi gosti, ki so sedaj gosti v teh 134 obnovljenih sobah, del obnove smo izvedli lansko leto, drugi del smo izvedli letos, izredno pozitivno to sprejeli in od njih dobivamo samo pohvale. Zgodbo s tem v hotelu Ajda nismo zaključili, ampak jo bomo nadaljevali v drugi polovici leta z obnovo kopališča Ajda, ki bo prav tako tematsko obnovljeno in bo gostom pričaralo neko novo doživetje, neko popolnoma drugačno zgodbo, kot so bili vajeni do sedaj. Da znamo delati na kopališčih, smo dokazali ne samo v Termah 3000, ki spada še zmeraj med najbolj obiskana kopališča v tem delu Evrope, ampak tudi z novim bazenom v hotelu Termal. Jaz namenoma uporabljam izraz novo kopališče, kajti obnovljeno bi bilo premalo. Kopališče je popolnoma prenovljeno, ima svojo zgodbo energijskih točk oziroma energijskih kamnov in pa blagodejne svetlobe. Že pred samim kopališčem boste lahko opazili kocko, ki simbolizira zemljo že iz Platonovih časov in nas navdaja s pozitivno energijo. Zato je odgovorna naša zunanja sodelavka Mateja Vauter. Znotraj gosti lahko občutijo pozitivno moč iz zemlje, naših energijskih kamnov, ki poleg edinstvene črne moravske vode blagodejno deluje na ljudi. To blagodejno delovanje smo povečali še z svetlobno terapijo, ki je v drugem delu počivališča vsem gostom na voljo. Uredili smo tudi nov atraktiven whirlpool in pa polepšali malo savno, ki je bila že prej nekako srce tega kopališča. Tako da jaz sem prepričan in si iskreno želim, da se boste pri nas tukaj dobro počutili, ne samo vi, tudi naši gosti, ki nam to izkazujejo iz leta v leto. Zdaj verjetno vas zanimajo tudi kakšne številke. Obe dve investiciji skupaj sta bili vredni več kot 1,2 milijona evra. Celotne investicije so bile izvedene iz tekočega poslovanja. Tudi nadaljne investicije, ki so za letos, je mogoče vredno omeniti, torej poleg obnovitve kopališča v Ajdi, želimo obnoviti še kopališče v Termah 3000 in pa izgradili bomo povezovalni hodnik med hotelom Termal in pa med Termami 3000 in tako našim gostom celoletno omogočili topel prehod iz hotelskega dela do kopališkega dela. Seveda pa zgodba brez kulinarične zgodbe ni zgodba. Zato so Ajdo vključili tudi v kulinariko. Kot smo lahko videli, pa tudi poizkusili, se lahko iz Ajde naredijo tudi odlični zdravi napitki. Glede na to, da smo hotel Ajdo, smo pripravili en zdrav Ajdo napitek, sestavljen iz Ajdove kaše, katera je namočena en dan prej, surova, suhih sliv, malo cimeta in pa jogurta oziroma kefirja. Gostoto se lahko sami izbirate za dolivanje tekočine, drugače pa to je eden izmed napitkov, katerega so pili tudi nekoč pri nas, ker vsaka sestavina je bila tudi prisotna pri vsaki domačiji. Koliko je sicer Ajda prisotna tukaj v kuhinji?
Kar precej. Za nekaj časa je bilo sicer tonilo pozabo, sedaj se pa zmera bolj uveljavlja, kakve testenine, rižote, ajdove kaše z jurčke, kar precej ajdove juhe, kar precej prihaja v spredje. Ne. Vse je malo zapostavljeno, ampak mislim, da bo prišla spet na plano. Poleg edinstvene črne termomineralne vode so veliko pozornosti namenili tudi poti kristalov. Pot kristalov in dobrega počutja v termalu, v hotelu termalu v kopališču je sestavljen iz štirih točk. Prva točka so hematite, torej kamen, ki nas razbremeni, pred nekako zaščiti pred slabim, potem ametist, ki prebudi duhovno, mehko, psihično občutje, potem je roževec. Roževec odpre našo srčno čakro in so pripravljeni za spremembe in potem kamena strela, ki nam nekako dvigne energijo, nas napolni spet za novo energijo. Trenutno stojiva pred ametistom. Ametist je kristal duhovnosti in meni je nekako najdražje zaradi tega, ker je ta kristal sam sebi transformator. Torej, hvaleženje istočasno nam pa daje največ transformacijske energije. Tukaj, na tej točki, ki je druga, se ljudje kar dosti zadržujejo, zato ker deluje na več nivoja. Ne samo na naše psihično, ampak tudi bolečinske težave, ki jih imamo kjerkoli v telesu. In ljudje tukaj zelo radi postajajo, se zadržuje tudi malo dlje. In veliko pa uporabljajo tudi kameno strelo, ker si želijo nekako napolniti novih moči. Vsak teden programiramo, čistimo kristale in skrbimo, da so ves čas v hvaležnosti in v ljubezni. Tako da lahko kadarkoli, kdorkoli na novo prije, nima težav, da bi pobiral kakšne energije, ki so ostale odprej. Razen zunanjih zidov in notranjosti bazenov so obnovili prav vse. Poleg vseh stvari, ki smo se jih tukaj posluževali, pomeni od naše edinstvene črne termomineralne vode, pod kristalov smo se tukaj koncentrirali predvsem na toploto in na barvo. Poleg finske sovne, ki jih ponujemo tukaj, smo tudi vsem uvrstili v ta že tako svetel prostor kromoterapijo, to je terapija z barvami, kjer se menjavajo različne barve in vplivajo na dobro počutje oseb, predvsem v tem zimskem, jesenskem času, ko je manj naravne svetlobe. Sicer to kopališče oziroma ta bazenski kompleks je načeloma namenjen hotelskim gostom, tudi drugim obiskovalcem, kaj je pravzaprav namen tega kopališča? Namenjen je predvsem za hotelske goste, se pa ga lahko tudi brez doplačila poslužujejo tudi enodnevni obiskovalci, ki moram povedati, da so ga zelo lepo sprejeli, tudi hotelski gosti, ki so navdušeni ne samo nad tem popestritvom izgleda, ampak tudi nad dodano vsebino, ki jo ponujamo tukaj. Pa če povzameva, kaj vse je bilo pravzaprav postorjeno tukaj, kaj je drugače, kot je bilo pred obnovo? Edino, kaj smo pustili tukaj, so bili zunanji zidi in notranjost bazene. Vse drugo smo pa prilagodili današnjim potrebam, pomeni od tona keramike do tudi funkcionalne spremembe, ki je to kopališče bilo deležno, pomeni do umestitev otroških sanitarij, sanitarij gibalno oviranim osebam, lahkih prehodov, brez preprek, tako da s tem tudi želimo gostom, kopalcem, ki pridejo sem, ponuditi čim bolj sproščeno gibanje brez dodatnih ovir. Zgodba pa s tem ni zaključena, saj bodo še letos nadaljevali z deli.